Polje, kdo bo tebe ljubil? Polje, kdo bo tebe ljubil? Spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni. Na Komisiji za kmetijstvo Državnega sveta so v ponedeljek razpravljali o pobudi svetnika Branka Tomažiča, da naj Državni svet vloži zahtevo za začetek postopka za oceno ustavnosti kar 4 členov septembra sprejete novele zakona o zaščiti živali. Branko Tomažič, državni svetnik in predsednik Komisije za kmetijstvo Državnega sveta, je namreč opozarjal, da mora biti vsak zakon, ki se sprejema, usklajen z veljavno zakonodajo in mora spoštovati ustavo. Ko smo leta 96 poslanc, ni šel zakon naprej, če nismo spoštovali mnenje zakonodajno-pravne službe. Res je, da se v času COVID-a že nekaj tudi kršilo, vendar zdaj se pa 100% krši pri vsej zakonodaji, ki se sprema in se gre mimo teh načel. Tukaj je kršen drugi člen ustave, načelo pravne države, 14. člen ustave, načelo enakosti pred zakonom, 33. člen ustave, pravica do zasebne lastnine, 120. člen ustave, organizacije in delo uprave in 121. člen ustave, javno pooblastilo. Se pravi, tukaj je več stvari kršenih, ne samo ena, kot nekateri mislijo, in zaradi tega tak zakon ne more biti v veljavi. Spomnimo. Na možnost vložitve pobude je predlagatelj opozoril že v procesu sprejemanja novele zakona o zaščiti živali, potem ko se poslanci vladne koalicije niso zmenili za kar 13 strani dolg seznam opozoril zakonodajno-pravne službe Državnega zbora. Pravnica Slađana Ješić je zato, da je v Državnem zboru prebrala opozorila na zakonska neskladja in tudi neustavnost novele, porabila kar pol ure. Svoj nastop je takrat zaključila z besedami. Ugotovim lahko, da gre za zakon z veliko pomanjkljivostmi v normativni izvedbi in zakonskih rešitev, ki so notranje neskladne in tako pomanjkljive, da so sporne z ustavno-pravnega vidika, zakonodajalec ne bi smel sprejemati. V Državnem svetu so tako na Miklavževo glasovali o zahtevi za začetek postopka za oceno ustavnosti kar 4 členov septembra sprejete novele zakona o zaščiti živali. Svetnik Anton Medved je pred glasovanjem opozoril. Menimo, da v tem trenutku je ta zakon diskriminatoren za kmetijstvo, ustavno sporen in menim, da je potrebno nemudoma ustavno presojo podpreti in seveda vložiti, da se ne bo delala škoda kmetom, ki kmetujejo, ki pridelujejo hrano. Še enkrat bi podaril, slovenski kmet prideluje kvalitetno hrano. Mi pridelujemo orožje, ki ne ubija, ubija pa takrat, ko ga ni, in to je hrana. In s tako zakonodajo bomo ovirali kmetijstvo, zato vas lepo prosim, podprete to ustavno prisojo, da čim prej se ne dela še večja škoda kmetijstvo, kot je sedaj že napravljena. Nikoli več ne bo takšno, kot je. Zato vas prosim, da podprete novelo. Hvala. Državni svetnik Marko Staroveški pa je posebej opozoril, da čeprav na ustavno sodišče naslavljajo zahtevo za presojo 4 členov novele zakona o zaščiti živali, je po njegovem sporna novela v celoti. Sodeloval sem v komisiji v celotnem procesu sprejemanja tega zakona in poudarjali, cel čas smo poudarjali, da je ta zakon po vsebini neživljenski, neusklajen za stroko. Več pojmih je tako ohlapen, tako nejasen, da omogoča individualne presoje in tudi, bi rekel, celo kopico zlorab. Škoda, da v tem postopku ni možno presojati zakona v celoti. Spogleda tudi zakona zdrave kmečke pameti. Ampak se ustavno presoja samo teh nekaj navedenih členov, ker je pa zakon v celoti neživljenski in predvsem nespoštljiv do dela kmetov in kmetic in ne spoštuje osnovne stroke veterinarske, torej kako lahko sprejmejo takšen zakon.
omogoča takšne posege, kot je bil na primer ta odzem 23-24 glav živine na Dolenjskem. Čakali bomo dolgo na epilog. Med tem časom bo nastajala nova škoda, ta prva škoda je pa že narejena in ta seveda škoduje kmečkemu življu v Sloveniji. Tako državni svetnik Marko Staroveški. Na glasovanju, ki je sledilo, so svetniki s 27 glasovi za in nobenim proti sprejeli pobudo Komisije Državnega sveta za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, da od ustavnega sodišča zahteva začetek postopka za oceno ustavnosti nekaterih členov noveliranega zakona, ki opredeljujejo kvalificirane prijavitelje nepravilnega ravnanja živalmi. Tako zahtevajo presojo 36b člena, ki med drugim določa imenovanje kvalificiranih prijaviteljev nepravilnega ravnanja živalmi, 36c člena, ki določa pogoje za prijavitelja, med katerimi je članstvo v nevladni organizaciji, ki deluje v javnem interesu na področju zaščite živali, predhodno usposabljanje in izpit za prijavitelja, ter 36.č člena, ki opredeljuje izvajanje omenjenega vsaj 40-urnega usposabljanja. Prav tako zahtevajo presojo tretje alineje 43. člena, ki določa, da veterinar za začasno odzete rejne živali odredi oskrbo na domu skrbnika živali, če to ni možno, pa se živali trajno odzamejo in namestijo v prehodnem hlevu in najpozneje v 30 dneh od odzema prodajo nevladni organizaciji, ki deluje v javnem interesu ali kmetijskemu gospodarstvu. Pri tem je določeno, da če se trajno odzeta žival v 30 dneh ne proda, uradni veterinar odloči, ali se namestitev živali v prehodnem hlevu podaljša ali se žival usmrti. Iz kupnine od prodane živali se pokrijejo stroški postopka, morebitna razlika pa se nameni za izvajanje nalog skrbi za živali ali za dejavnost oskrbe trajno odvzetih rejnih živali. Usoda novele zakona o zaščiti živali je torej zdaj v rokah ustavnih sodnikov. Na radiju Ognjišče poslušate kmetijsko oddajo. Dan kasneje, v četrtek, je Uprava za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin sporočila, da je v okviru izredne verifikacije odzema goveda na kmetiji v Leskovcu pri Krškem ugotovila kršenje posameznih določb nacionalne zakonodaje. Pojasnili so, da je verifikacijo na področju zaščite živali na območnem uradu Novo mesto izvedla interna komisija Uprave za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin. Postopek je sklepom konec novembra sprožil direktor Inšpekcije za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin Fabian Kos, komisija pa je med drugim preverjala učinkovitost, primernost, nepristranskost, kakovost in doslednost uradnega nadzora. Poročilo so posredovali direktorici novomeškega območnega urada, ki mora po pojasnilih uprave pripraviti odzivno poročilo. Še en dan kasneje, torej minuli petek, pa so z Uprave za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin sporočili, da inšpekcijski postopek še ni zaključen, prav tako še ni v celoti končana izredna verifikacija, zagotovili pa so, da so vse odzete živali ustrezno oskrbovane. Dodatna pojasnila so v javnost posredovali zaradi vprašanj ter napačnih navedb oziroma zavajajočih prikazovanj nekaterih dejstev glede postopka odvzema govedi na kmetiji Možgan v Leskovcu pri Krškem. Kot so še v petek v sporočilu za javnost poudarili na Upravi za varno hrano, postopek izredne verifikacije odvzema goveda na kmetiji Možgan ne odstopa od podobnih primerov. Zavedajmo se, da nas kmetijstvo vse preživlja.
Poslanska skupina Nove Slovenije pa je minuli četrtek Komisiji za nadzor javnih financ podala predlog, da pri Računskem sodišču Republike Slovenije zahteva revizijo poslovanja Društva za zaščito konj in ostalih živali in preveri, kako je društvo razpolagalo s prejetimi javnimi sredstvi v obdobju od leta 2013 do novembra 2023. V Novi Sloveniji so med razlogi za predlog revizije navedli, da je v skladu z zakonom o zaščiti živali iz aprila 2013 mogoče oduzeti lastnikom tudi rejne živali. Ob tem so izpostavili poročanje nekaterih medijev, da so uradni veterinari odzete živali nameščali v hleve društva za zaščito konj in ostalih živali. Iz aplikacije Erar pa je po navedbah poslanske skupine razvidno, da je za oskrbo teh živali plačeval tudi državni proračun. Spomnili so tudi na odzem 24 glav goveda iz okolice Krškega. Pri tem odzemu je sodelovalo tudi Društvo za zaščito konj in ostalih živali, kar naj bi bilo po trditvah Nove Slovenije razvidno iz podrobnejšega popisa inšpekcijskega postopka odzema krav. To društvo, katerega članica je tudi aktualna državna sekretarka na kmetijskem ministrstvu Eva Knez, je med drugim inšpektorici priskrbelo kupce za živali. Pri odzemu je veterinarsko inšpektorico Danušo Štiglic spremljala članica društva za zaščito konj in ostalih živali Valerija Podgornik, ki se je javno pohvalila, da je skrb za eno od krav prevzela sama, čeprav to v inšpekcijskem zapisniku ni zabeleženo, so še zapisali v sporočilu za javnost pri Novi Sloveniji. V poslanski skupini zato predlagajo, da Računsko sodišče preveri pravilnost, namenskost in smotrnost porabe finančnih sredstev državnega proračuna Društva za zaščito konj in ostalih živali v obdobju od leta 2013 do 11. novembra letos, ko je začela veljati novela zakona o zaščiti živali. Toliko za danes. Kako se bodo vsi ti postopki odvijali, pa vas bomo redno obveščali v našem informativnem programu. Na radiu Ognjišče poslušate kmetijsko oddajo. Gospod Borut Florjančič, letos se zelo hitro izteka, letos je advent zelo kratek, pred nami je Božič in smo potem že v novem letu. Kako na Zadružni zvezi Slovenije gledate na vse to dogajanje, ki smo mu bili letos priča? Jaz mislim, da kot vsi ostali, ali kmetijstvo postali aktivni državljani, vidimo eno izredno burno leto, težavno, polno katastrof, na koncu pa tudi ena svetloba, ena luč, kako se tudi ljudje v težkih časih znajo povezati, si pomagati. Ja, leto je so res zaznamovale ujme, hkrati smo imeli pa kar nekaj močnih zadev na področju kmetijstva, večkrat že povedano, kaj nam ni ustrezalo, kaj je bilo resnično obremenjujoče ali pa da bi celo zaustavilo slovensko kmetijstvo, na to smo se odzvali s protestom. Za dve zadevi bi lahko rekel, da smo naredili korak naprej, mogoče celo več kot korak naprej. To je uredba PUN, se pravi ta uredba, ki je določala, da je režim na barju Natura 2000 obvezen in je kmeta dejansko na način razlastila, mu onemogočila kmetovanje. Zdaj je to v fazi, da je ta ukrep prostovoljen, država pa bo mogla zagotoviti dovoljšne površine. Skratka, ukrep mora biti tako postavljen, da bojo kmete pač pristopili. To je korak naprej. Drugo ta korak pa je ureditev masnih bilanc. Govorimo o tem, da želimo spremljati količino zrejene hrane, se pravi goveje, živine ali ostalega, iz hleva preko mesnopredelovalnih obratov do trgovine. Če vemo, da imamo popolno popisano, se pravi živino v hlevu, če vemo, da je tudi v mesnopredelovalnih obratih vse 100% evidentirano, potem želimo, da se to spremlja tudi v trgovini in na koncu, da kupec vidi to na računu. Dosegli smo to, da se je dal ta pravilnik v notifikacijo, se pravi v sprejetje tudi na Evropsko unijo, in pa da je bila zaveza prejšnje ministrice, da bo naredila delovno skupino iz različnih, pač od nas različnih deležnikov, da
se to lahko ta digitalno spremljanje količin strokovno vzpostavi. Izredno smo bili presenečeni, da ne glede na pozive nas, kmeticov, na pozive veterinarske stroke, na koncu tudi zakonodajne pravne službe, je bil zakon o zaščiti živali potrjen. Zakon je izredno težaven, popolnoma prejudicira, se prav daje preveliko moč nekomu iz nevladnih organizacij, ki na osnovi 40-urnega tečaja stopi na kmečko dvorišče, fotografira in sugerira, daje navodila veterinarju, ki se je izobraževal leta in leta. Hkrati ga posledično potem lahko tudi nadzira, če se veterinar odloči drugače. Skratka, ta zakon, mislim, ni zaskrbljujoč samo iz tega vidika, kako grobo, da neustavno posega v naš kmetijski prostor, skrbi nas, če se taki zakoni lahko naredijo tudi za druga okolja, se pravi, kjer mi delujemo ali pa živimo. Tudi ta zadnji dogodek je kazal na nepravilnost. Mislim, da smo se vsi kmete strinjali, da tiste živali bi lahko imele lepše urejene, boljše okrog napajališča, vendar deževno leto, kot je bilo, marsikateremu kmetu je zagodlo. Tukaj bi mogel biti ureditveni ukrep, da kmet ima čas, da uredi napajališče, ne pa ta grob poseg in na konc koncu, kar zakon omogoča, razlastitev. Mislim, da časi takšnih razlastitev pa niso, so pa minili. Gospod Borut Florjančič, verjetno pa je potrebno zdaj biti buden nekako. Zdaj vložena bo pobuda za oceno ustavnosti tega zakona, verjetno bo padel, bo potrebno, da se naredi drug zakon oziroma da začne veljati nazaj stari zakon. Me pa zanima še pogled, recimo ta evropska uredba o trajnostni rabi fitofarmacevtskih sredstev, ki je med drugim za Slovenijo predvidevala kar uravnilovko, 50-odstotno zmanjšanje na referenčno leto, predvsem pa neuporabo tudi ekoloških fitofarmacevtskih sredstev, torej tistih, ki so dovoljena v ekološkem kmetijstvu na vseh varovanih območjih, ki jih imamo v Sloveniji, pravzaprav pol Slovenije. Ja, za ta uredba o zmanjšanju rabe pesticidov na Evropski uniji je bila še manj kot slabo pripravljena. V bistvu 100 uravnilovk noter, da se za vsako državo zmanjša za 50%, je pa poln nesmisel. Nekatere rabe imajo izredno intenzivnost, ne vem, 8 kg na hektar na leto, nekatere države 2 kg. Kaj bomo dosegli? Nič, ne? Po drugi strani pa prav, in to treba vedno povedati, Slovenija je že več kot desetletje in pol uspešno, rigorozno zmanjševala porabo pesticidov. In naš kmet, se pravi, posebej tisti, ki imajo vrtnine ali pa sadjarstvo, je hendikepiran napram drugim državam Evropske unije, kajti nima takega arzenala sredstva, da bi pač svoj pridelek lahko obranil in pridelal. Po drugi strani pa hrano, ki pa je v drugi državi Evrope, s tem sredstvom tretirana, pa lahko uvažamo. No, ampak ta uredba je zaustavljena in jaz dvomem, da bi se še enkrat v času do volitev nazaj postavila. Lahko kdaj kasneje spet pride do tega, ampak vedno znova pravimo, da je treba stvari tudi vse strokovno. Oceno tvegan, se pravi, kaj se bo zgodilo, če en ukrep naredimo, ta uredba tega ni imela, niti ni predvidela, kje bomo hrano predelali, koliko manj hrane bo, kakšne okoljske cilje bomo zasledili. Samo pač en populističen povziv, pavšalno čez Evropo, minus 50% porabe pesticidov. Pri reševanju zgodbe o uredbi o zmanjšanju porabe sredstva za varstvo rastlin je prav, da se pove, da sta in ministrica za kmetijstvo, gospa Irena Šenko in gospod Uroš Bržan izredno hitro in pravilno odreagirala, zaznala, kaj to pomeni za samo slovensko kmetijstvo in gre tukaj zahvala. Še posebej pa potreba povedati, da brez našega evropskega poslanca, Francija Bogoviča, po mojem nam ne bi uspelo, v bistvu je bil kren vodja v Bruslu, ki je se stalno boril, da se uredba izvede smiselno. Zadnjič ste na Zadružni zvezi Slovenije pozvali tudi k transparentnosti, prej ste omenili poplave, torej transparentni porabi sredstvo za obnovo, ampak se mi zdi, da je dobro, da pogledava še na en drug vidik, prej ste tudi rekli solidarnost, ki se je takoj na to vzpostavila med kmeti in pravzaprav so kmetje pomagali tudi vsem ostalim podeželanom, ki so bili takrat prizadeti. Ponudili ste celo
prevoz donirane krme na kmetije. Morda še ta pogled, se mi zdi, da ne smemo pozabiti na to pozitivno zgodbo. Ja, jaz jo vedno izpostavim, da na koncu koncev se v vseh teh ujmah, ki je bila res najhujša, je bila avgustovska, ampak je bilo letos res leto nesreč od pozeb, moč, toč, neuri, orkanov, so kmetje ali pa ljudje Slovenije na koncu pokazali, da premorejo tisto srčno solidarnost. In kmetje, pa tudi zadruge seveda, so odreagirale. Zbornica, Zadružna zveza, Mladi in sindikat smo naredili portal, kjer so se tisti, ki so potrebovali, prijavili in tisti, ki so nudili, prijavili. Zadruge so v veliki meri organizirale in pokrile prevoze in to krmo dostavili. To govori o tem, kakšen čut je v našem kmetskem prebivalstvu, tudi na tistih področjih, ki so bile lani izredno udarjena od suše, so klicali kmetje in so rekli, le, mimo pripravili te bale, bomo zriktali, če kdo rab kakšno glavo živine, da bo odšredal pojačo, če se mu nekaj strašnega zgodili, tudi to je možno. Skratka, to je to tisto, kar Slovenci premoramo, tudi v hudih časih znamo stopiti skupaj. Kako pa, gospod Borut Florjančič, vidite glavne izzive, s katerimi boste stopili v leto 2024? Se vem, čas prinese še marsikaj drugega, ampak verjetno ene smernice so. Ja, lejte, če začnem s tistim, kar sem že prej govoril, se pravi, naredili smo korak pri kontroli masnih tokov, se pravi, da bomo kontrolirali, kaj je vzrejeno v hlevo in kaj prej v trgovino. To je treba spraviti digitalno obliko. Mi moramo insistirati, da se na ministrstvu naredi delovna skupina, intenzivno želimo, moramo zraven tudi zadružniki sodelovati in to spraviti v tem času, ko smo si zadali v življenje. Skratka, da če že govorimo, da smo v digitalni dobi, je tudi koristimo. Zelo si prizadevamo, da se poveča delež hrane v javnih ustanovih. En od teh ukrepov je tudi poziv, da se označuje poreklo živil v javnih ustanovah. To bo ena taka pozitivna motivacija, ko boš mogel na ten čas napisati na internetno stran, kaj otrok je, kaj starostnik je. Mislim, da se bo vse tudi te ustanovi, ki zdaj se še niso odločile, več odločile za slovensko hrano. Promocijske aktivnosti na področju zadružnih se zadruga gradimo zdaj že dve leti. Prvo leto je bilo zadruge so slovensko podeželje, leto smo že brandirali tudi zadruge in ravno s temi reklamami ali promocijo Grižljaj, ki resnično nahrani, zdaj vsem smo zaključili za promocijo naših vinskih kleti. Od resnih tem pa je seveda, če ne bomo investirali v naše zadruge, se pravi tudi na strani živilske industrije, se pravi kmet ne bo imel tistega, kot jaz rečem, dom, se pravi kamer bo lahko svoje pridelke prodal. Želimo urediti, se pravi, ta razpis kolektivnih naložb, nekaj korakov smo bili že uspešni, ampak želimo še po pravilno poenostaviti, da bo zadruge še bolj posegale ne samo na strani pridelave, ampak tudi na strani predelave kmetijskih pridelkov. Torej, ciljev je kar veliko, nalog je kar veliko. Gospod Borut Florjančič, hvala lepa za ta pogled. Predvsem pa vse dobro pri uresničevanju, da bomo čez leto nazaj gledali z zadovoljstvom. Uspelo nam je. Se mi zdi, da ta premik pri masnih tokovih, če vam uspe pripeljati to zgodbo do konca, da bo to res premik desetletja. Popolnoma se strinjam, to je zgodba, ki že teče desetletje in pol, zaradi kompleksnosti se je kar dostkrat porinila z mize, ampak če želimo, da bo kmet dobil pravilno plačeno, da bo kupec na koncu, državljan, potrošnik vedel, kaj je in da bomo hranili podeželje, je ta spremljanje količin ključen projekt. Zavedajmo se, da nas kmetijstvo vse preživlja. Za konec pa še nekaj aktualnih novic. Ministrstvo za kmetijstvo je v javno razpravo posredovalo predlog sprememb uredbe o izvajanju intervencij podpora za vzpostavitev gospodarstev mladih kmetov in medgeneracijski prenos znanja.
Spremembe se nanašajo na kmetijsko gospodarstvo, s katerim mladi kmet vstopa v intervencijo. Uvaja se namreč možnost 3-mesečnega odloga vključitve v pokojninsko, invalidsko in zdravstveno zavarovanje iz naslova opravljanja kmetijske dejavnosti ter znižanje vstopnega praga za vlagatelje z gorskih kmetij. Med predlaganimi spremembami so tudi poenotenje dolžine izvajanja poslovnega načrta za oba sklopa mladih kmetov, povečanje deleža izplačila prvega obroka na 90% odobrenih sredstev in sprememba pogojev za pavšalni dodatek v višini 5000 evrov. Dodatni pavšalni dodatek se bo po predlogu dodelil tudi, če bo mladi kmet ob oddaji vloge na javni razpis vodil knjigovodstvo po metodologiji FADN, torej ne samo knjigovodstvo v skladu s slovenskimi računovodskimi standardi. 20-odstotni dodatek na vso to pavšalo pa se bo dodelil, če bo imel mladi kmet ob oddaji vloge na javni razpis v uporabi 50% kmetijskih zemljišč, ki izpolnjujejo zahteve za ekološko kmetovanje, ob oddaji zahtevka za izplačilo drugega obroka pa bo moral imeti v uporabi 80% tovrstnih zemljišč. Na radiju Ognjišče poslušate kmetijsko oddajo. Agencija za kmetijske trge in razvoj podeželja je upravičencem do nujne finančne pomoči za ublažitev premoženske škode po poplavah v začetku avgusta izdala 245 informativnih odločb o dodelitvi v skupnem znesku 3,7 milijona evrov pomoči. Do pomoči so upravičeni nosilci kmetijskih gospodarstev, ki so 4. avgusta utrpela premoženjsko škodo na kmetijskih objektih, ki presega 30% standardnega prihodka, ki ga je kmetijsko gospodarstvo doseglo v letu 2022. Upravičenci bodo na podlagi podatkov povzetih iz aplikacije AJDA prva izplačila za pomoč prejeli v sredini decembra, temu pa bo sledilo še izplačilo pomoči za odpravo posledic naravne nesreče v letu 2024 in druge pomoči. Od skupno 3,7 milijona evrov je 1 230 tisoč evrov iz Evropskega kmetijskega jamstvenega sklada, 2 milijona 460 tisoč evrov pa iz državnega proračuna, so še sporočili z Agencije za kmetijske trge in razvoj podeželja. Dobra domača hrana je delo pridnih rok. Za konec današnje oddaje pa še pogled v Francijo. Francoski parlament obravnava predlog zakona, s katerim želijo pred tožbami zaščititi kmete, ki jih zaradi tako imenovanega motenja tožijo meščani, ki so se na podeželje priselili v iskanju miru in tišine. Francoska sodišča namreč obravnavajo več 100 tožb zaradi hrupa ali smradu na podeželju, ki so jih v zadnjih letih vložili večinoma priseljenci na podeželje. Francoski parlamentarci želijo torej zakonom razbremeniti sodišča in zaščititi kmete, saj predlagana zakonodaja določa, da bodo vsa dela na kmetijah, ki so potekala pred priselitvijo novih sosedov, lahko nemoteno potekala še naprej. Priseljenci na francosko podeželje kmete največkrat tožijo zaradi vonjav krav in gnoja, kikirikanja petelinov ali hrupa kmetijskih delovnih strojev med opravljanjem kmečkih del. Francoski parlament je kmete pred tovrstnimi tožbami v preteklosti že skušal zaščititi. Leta 2021 je tako sprejel zakon, s katerim je določil in zaščitil tako imenovano čutno dediščino francoskega podeželja, vključno z zvoki in vonjavami, ki so značilne za naravno okolje in kmetijska zemljišča. V ta okvir sodi tako zvonjenje zvonov, kot jutranje petje petelinov, oglašanje žab in rac ter von po konjskih iztrebkih in hlevskem gnoju. Tako v Franciji bodo torej zadevo uredili,
Vprašanje pa, ki se zastavlja pri nas v Sloveniji, je, ali bo parlamentarna večina v času vlade Roberta Goloba zbrala dovolj moči in take vrste zakon po hitrem postopku sprejela v Sloveniji. Če jim je po hitrem postopku šlo pri noveli zakona o zaščiti živali, bi lahko tudi na tem področju naredili pomembne korake naprej. No, lepo nedeljo vam želiva tehnik Miha Močnik, ki je poskrbel, da se nas je dobro slišalo in izbral tudi glasbo med današnjo oddajo in urednik kmetijske oddaje Robert Božič. Uživajmo hrano, ki je pridelana z znanjem in ljubeznijo.